Danes sem tukaj z našim dijakom iz programa Papirničar. Zdravo. Kaj te je v bistvu, zakaj si se zanimal za program Papirničar? Ja, za program Papirničar sem se pač odločil, ker se mi je zdel zanimiv program, pa sem pač rekel, bom poskusil, ne bom videl, če je pač v redu. Aha. Kako ta program poteka? Slišal nekaj povezavo z vajeništvom? Ja, program poteka pač v vajeniški obliki. Na teden imam pač dvakrat imam prakso, ponedeljek pa torek. Ostalo sem pač v šoli. Pač vajeniški program se mi zdi v redu, zato ker pač si bolj v stiku s svojim poklicem, pač si problem na svojem delovnem mestu in pač vse vidiš proizvodnja in vse pač kako poteka. Tako je pa kaj v firmi, ne, delovno mesto pa to? Ja, v firmi je 14 delovnih mest, jaz zdaj v prvem letniku sem videl dve. Na začetku sem šel pač v laboratorij, da so mi predstavili vse pač kako je zgrajen papir. Potem sem pač, ker sem bil v laboratoriju, sem se že pač vse naučil, sem dal naprej na navijalnik, kopaj navijalnik. Nalog, strojevodja, delovodja, navijalec, predvijalec, laborant, tako naprej. Pač meni se zdi v laboratoriju pač najbolj zanimivo od vseh teh. Pač opraviš veliko testov, recimo... Različnega dela. Različnega dela, ja. Pač recimo ene 20 jih ti opraviš, pol jih pa še recimo avtolajnih ene 15. Tako da, evo, zdaj pa lahko ene pač predstavljamo. No, tle imamo eno embalažo, mislim, ja. Papir za, karton za embalažo, ne, smo rekla. Ja. Kaj da znaš povedati? Ja, tole je recimo za, pač, za tablete, a ne, in je recimo odtis in to pač tam, ki dobijo, pač firma dobi zavrnjeno, zato ker je odtis gor in ni v redu in jim pač pošljajo nazaj, a ne. Pač to je samo en kot vzorec, pač v bistvu je večja cela paleta, a ne, samo to je pač obrezano. Pač, pol recimo, tole recimo, pač kjere teste delaš, a ne? Recimo TMI, IGT, RO testi, pač RO testi so recimo samo večji od 320 gram. Če je pač manjši in nismo gledali. Pol imaš recimo krivljenje, pa belino, pol imaš recimo žar, v bistvu staranje, pa kop. Pol imaš recimo spajanje, zgornje pa spodnje, pa imaš recimo rotest ST, ki je pa pač samo večji od 250, ne? In to teste vse v laboratoriju počnete, ne? Ja, te vse, potem pa jih pa še autoline naredi ene 15, tisto samo. Kako to? Tole je recimo, kaj dobiš, pač to, ne? Recimo, kaj dobiš, ko odrežeš od tamburja, ki je zaključen, ki je na vid, odrežeš pač po dolžini papir in potem recimo odrežeš 4 ali pa 5 A4 formatov, pa enega A3. In potem pač na A4 pa na A3 recimo takole gor napišeš pač, kjer tip kartona je, koliko je težek, datum pa uro, kdaj je bil narejen, pa številko pač tega tamburja. In potem v bistvu iz A3 delaš te teste TMI, IGT, rotest in to. Pa moraš pač gledati, kako so te črtice vzadi, recimo, a so prečno, pač vzdoljno so tako dole, ne, prečno so pa tako, pač to moraš gledati. Pa recimo, tukaj ima še, lahko vidiš, to je recimo ena plast 195 granskega kartona. Je bilo tanko. Ja, to je najtanjši plast. Kaj pa te v bistvu bolj veseli, pač izdelava papirja ali kartona, kaj te bolj zanima? Ja, meni osebno zdaj, ker sem videl izdelavo pač kartona, ker v bistvu tukaj samo karton dela, tukaj papirja ni. V bistvu je papir pa karton se dela na podoben način, samo pač gramature so različne. V bistvu stroj je sestavljen skoraj isto. Samo oni pač, kaj dodajo to, pač to bi v maso, ne, je pač večja kot papirja. Pa na otip je malo drugače. Ja, tukaj imaš pol plasti, ne, zgornja, srednja, pa spodnja. To narediš enkrat na izmeno, temu se reče v bistvu metje. Pač prinesel so že vzorce 16, 15 pa 18. In so pač, in zračunaš stopinje,
uh-huh. pa zračunaš gostoto, pač koliko je prišla. Pač tako da lahko vidiš, recimo, 40 pa 3,14 gostoto. Bruto. Pol tukaj le imaš recimo razplastitev. Ja. Yeah. To imaš pač tudi lepo se vidi zgornja, srednja pa spodnja. Mhm. Uh-huh. In to je na kakšen princip se to skupaj da limanje? Ne, to iz kartona odrežeš takole, ko je ena oblika kravate, no? Uh-huh. Pa daš pač v vodo za ene 5-10 minut, to kde se upije. Uh-huh. Pol pa takole pač s prsti počas začneš dol povleči. Uh-huh. In dobiš pač razplastitev pol. Ne. V bistvu, če je pač težja, večja kraj granatura, lažje boš to razplastil. Uh-huh. Če boš imel, ne vem, 180, boš se matral, da boš ti to dal spravo. Da, seveda, seveda. Pač to delajo, pol oni to v bistvu obešljajo, tako kot mene, pač na klinčke, pač dajo gor na en štrik. In pol čez nekaj časa oni to gledajo, nekakšna razlika prej ali pa zdaj. Uh-huh. Ne, pač kuk se je spremenil. To je v bistvu nekaj podoben način, kot to, samo to se večkrat dela, to se dela pa na vsak počal. Aha, vrlo. Pa recimo, tukaj zamaš na to gost, ki v bistvu gledaš, koliko pač imaš tak strojček, odrežeš take pravokotnike in potem v bistvu daš not in vsaj samo obračaš, gledaš, koliko se skrivi. Aha. Ja, in potem v bistvu tukaj imaš pač vse te podatke, koliko se je skrivil. Pač en je vzdolžno, pa prečno. Ne? Aha. Ja, to pač obračaš. Vrdu? Gledaš, enega daš v pečico za 5 minut. Ja. Yeah. Pol pa ga daš na tako en tak krogec, spod je voda. In obrneš. Enega daš pač na spodno, enega pa na zgornjo stran. Ja. Yeah. In se obrne in se naredi tak voden krog. Uh-huh. No in pol ti v bistvu, preden ga daš, ga še stehtaš. Ja. Yeah. Pa pol pač po 45 sekundah obrneš nazaj gor. In pa gledaš v bistvu, koliko se je spremenilo tale. Težo. V bistvu, koliko je vlage. Aha. Ja. Pa recimo tega, pa recimo tudi lahko obrneš na to stran in isto, pa je isti postopek, samo da eno pečici en pa ne. Aha. Ja, en ga pustiš 5 minut v pečici, en ga pa ne. Ker delaš v bistvu kop se reče, no? Zgornje pa spodnje. Reče, to je okrešalo. Pa recimo tole je krivljenje, ja. Pač vzdolžno, prečno, če gre dol je minus, gor je plus, samo gledaš pač eno to, pa eno to. Pač ne vse štiri. Ja, ja, sem. Mislim, pač ta je že zelo krivo, ne, se pa te že dolg čas, da sem jim postrojen. Pol pa recimo, evo, ti tu imaš temelji. To pa recimo gledaš, koliko se strga. Aha. Ja, pač daš motor in ga odbije in pač pogledaš, koliko se je strgalo. Tukaj pa izračunaš poprečje, recimo ta je izven poprečja, ki je 0,9. Uh-huh. Jeste vsi približno isto. In to pomnožiš 2,1 in dobiš pač poprečje, koliko je. Uh-huh. In to poprečje pa opišeš motor v računalnik. Kaj nam pove to kvaliteta v kartonu? Pa... Ja, pove nam v bistvu, če se ful strga, je zelo slabo. Aha. Če pa malo strgam, pač ta je recimo zgornja stran. Yeah. Ker ti daš v bistvu, daš ono obojestransko lepilo, potem daš pa en podoben kot tole. Pač ni tako, ampak je podoben. Yeah. Pač širine 2,5 in daš na gor. Na tisto pa, pa še če še enkrat ono limaš. In pa daš pač od 1 do 5 imaš take, pač ki jih daš pol naprej v tisti, se reče TMI rezilec. Aha, ok. Gor postaviš in pač potisneš in jih odreže lepo. In pol jih daš v, pač isto tudi TMI, ne, in jih pol udarja in pol samo gledaš. Od spodi pa od zgori, pač koliko se strga. Aha, koliko se strga. In računaš pol povprečje, mislim. Pač kvalitet. Ja. Pol, tole so, recimo tole je IGT. Aha. IGT gledaš mehurček, samo zdaj se že malo posušil, pa se več ne vidi. Pač takole, ko ga obrneš proti svetlovi, ja. Te prvi mehurček ga vidiš, ga pač oceniš ja. In ga z metrom zmeriš, koliko je, kolik je pač dolžina. Uh-huh. In potem imaš tam gor pač napisano, pač recimo ne vem, 10 cm je tok pa tok in ti napišeš številko tamburja, pa koliko si dolgo pač. Aha, odrodno. Pa je recimo,
tole je staranje, ja. Tole zgornja, spodnja plast, gledaš masne madeže. Če so večje od 1 mm, so, pač se upoštevajo, če so manjše, se ne. Če je večja kot 10, pač več kot 10 je B kategorija. In pač daš jih v pečico za ene 2-3 minute, mm-hmm. ker drugače 3 tedne čakajo, da se pač zapili, ja, in pač nima toliko časa. Mm-hmm. Pa recimo, tukaj imaš razliko med papirjem pa med kartonom. Aha. Pač obadva sta 180 gramska. In pač samo tako kot, da vidiš, kako pa spet. To je papir, ne? Ja, ampak ta je mislim, ne, to je karton, ampak je nepremazni. Aha. To je pa papir. Zato? Pač v bistvu ta je malo bolj gladek, ne, ta je bolj... Čuto. Tako. In potem tukaj imaš recimo te roteste, ki gledaš z njimi, koliko je od tisa, pač barve gor. Mhm. Če so kvalitetni, so ena, če niso kvalitetni, so dve pa pol, tudi 4 pride. Aha. 4 pa pol, 5 je že res zelo slabo. Ampak pač recimo tele, tukaj lepe so tele črte, ne? To je pač bil ta karton od spodaj. Drugač se ne bi tako poznalo. Ali tukaj imaš pa recimo protest ena. Aha. Zato, ker piše da ena pored dva. Ne? Mhm. Imaš pač v bistvu dva različna, ta, dve različni barve, ne, zato je rotis 1 pa rotis 2. Uh-huh. Ja, pač oba dva sta pa zelo dobro narejena. Ja, vidim, lepo tis. Ja. No, zdaj ti bom pa še svoj drugo delovno mesto, ki sem ga v prvem letniku spoznal, pač povedal. Pač okay. Pop je navijalec. Uh-huh. Pač tukaj pa mora on določati, da dobi maksimalno težo na tamburju. Okay. 32 ton. In tukaj so recimo rezi, imaš kaj odspodi. Tele reze, on je recimo iz 32 pa iz 34 reza. Uh-huh. Pač to že prej v bistvu vidi, koliko je. Ne? In pol on mora določati, da prije do 32 ton. Uh-huh. Če prije več kot 32 ton, pač dvigalo ne more videti. Uh-huh. Ja. No. Potem pa recimo lahko delaš palete, uh-huh. lahko delaš zvitke. Uh-huh. Ponovat se dela bolj zvitke, na palete bolj poredko. Pa na konc predem, pač to zadnji tambor ne sme biti nikoli paleta, mora biti zmer zvitek. Okay. Pač tako je določeno. Pa tukaj imaš recimo tole. Pač kako opisuješ. To imaš tambor, pač po vsakem končanem tamborju, avtomatsko računalnik pač pošlje tam, da pač koliko je, kdaj je bil zaključen in to. Uh-huh. In pa imaš recimo, kaj imaš etiketo, kaj imaš pa evidenco. Uh-huh. Pač in ta evidenca, ki je pač v delovni nalog narejen, gre ta evidenca, pač vzameš drugo. Okay. Tukaj gor moš najprej, ko to prče, ko začneš, moš napisati številko naloga, pa moš da datum, mm-hmm. pa tip, pa gramatura. Ne? Okay. Pač takoj, ko se gramatura spremeni, je druga ta evidenca. Okay. In pa imaš tukaj recimo, da ne gledaš vseh teh številk, samo to zadnjih 6 pogledaš. Okay. Pač to je v bistvu ura pa mesec, no, se tako gleda. Pol tukaj je recimo, tukaj imaš uro, kdaj je pač, da ga je odtrgal tambor, nekaj pač končan. Pol imaš strojevodjo, pač bruto gledaš dolžino pa težo. Ne smeš nikoli neto gledati, samo bruto. Okay. Ker bruto je v bistvu tista med premaznim pa med nepremaznim delom. Pač tistih uh-huh. 5 cm, oni pač to zmerijo. Uh-huh. In pol tukaj recimo, tukaj dole spodaj, kaj imaš te reze, kjer je rezi, so bi recimo daš 32, pač plus 34, ne? In okay. Tukaj pa če imaš kakšen izmet, če je pač več, on po nesreč navije, kukor bi mogel, daš pa pač v izmet. Ok, vrdu. Ja. Pa recimo imaš različne gramature, od 210, pa je recimo 230, pa je tudi 230. Pa recimo imaš, ta je že kar devu, je 325, mm-hmm. pač tukaj imaš recimo ta je XCT, ne? Ta je MML. Mm-hmm. Pač tako imaš oznake. To je vrsta, ne? To so v bistvu krešal. Pa recimo, tukaj je ena slika, jo? Ki jo kamera pač posname, ki recimo, ki se lukna naredi. Aha. Ja, pač tako zgleda, kada je packa, ampak v bistvu je lukna. Ne? To recimo, tale je šuzdele, to gre recimo 467 metrov na minuto. To gre pač ful hitro, ne? Samo zato teže se ne vidi. In potem oni recimo, kaj pogledajo, da je bilo to vse,
in pa od roba v bistvu zmerijo, koliko je do te luknje. Uh-huh. No in recimo on pol, ker tambor spusti dol, dol pač nižji dol je pač ta predjalec. In on pač začne rezati, ne, da reže ali za palete ali za zvitke, more pač mu pove, mu napiše na računalnik, pač mu pošle dol, do tok, pa tam pa tam je pač lukna in pa je bolj počasno, pač kot izgrije 1000 km/h, le, tam ustroje tam dol. Uh-huh. Pač mu reče, le, pa je bolj počasno, da se ne bo vse pretrgalo. Ne. Ok. Pač samo tok, pač vica, ne, več. Je, kaj se pa vidiš, tvoriče, za 50 let? Ja, pač zdaj, ko bi naredil ta pač 3-letni program, uh-huh. Tam rekel so pač v firmi, da so z mano zadovoljni, da mogoče me bojo pač tudi zaposlili. Uh-huh. Pač ne vem, mogoče pa res čez 4-5 let bom mogoče res delal pač v količju. Verjetno bom kot laborant, ne, pač, ker se mi zdi, da je to najbolj zanimivo delo na mesto. No, okay. Uh-huh. No, jaz, ko sem prvič prišel v papirnico, oziroma pač klej bolj, ja sem me takoj pozoril, da klej sem v kartoni novega papirja. Uh-huh. In ko sem videl, koliko je v bistvu enega dela s tem, pač vsej, ko si, ko dobiš karton, vidiš to, si misliš, sej, to je tam nekaj naredijo. No, je tam v bistvu to je 140-metrski stroj, ki je v bistvu not več teh valjev in vse, ki je najprej sušilni del, pol je en velik valj in pol je naprej. Pa, mislim, najprej je mokri del. Yeah. Pa gre ta val, pa se vse posuši, pa čez pečico in to, in pa je kao suhi del. In ko vidiš, da je v bistvu to res toliko enih stvari in koliko enega truda noto loženega, gledaš čist drugačno, kot je ja, kartono, ne. Pač, sam toliko še je zamožil.